kakšne lepe rože se tukaj rastejo, pa ptički so na vejah. Evo, kak lepo. Koliko sprehajalcev je danes. Prav luškano je. Evo, vedno se tako zaljubljena. Evo, lepo dišiš. Luškano je tako gledati ljudi, ni moje doče. O, pozdravljeni, pozdravljeni, dober dan, dober dan. Joj, to je moj mož. O, lepo, lepo. Dober dan. Malo sem prišel pogledati vašo sliko. A lahko samo malo probam? Ne. Sam malo. Stran pojdi. Evo, če smeš... Beš, stran, pusti me. Evo, malo sem male. Evo, še pomal sem namazal. O, se nekaj krigam. Pokliči te, prosim. Živjo. Te lahko slika? Kolegico bi rada slikala, ob vaši sliki, prosim. Malo še zdravo, še postavite še vi slikar, prosim. Malo levo. Odlično. Evo, super. Pridi pogledaj. Super. Bravo. Kako še ne čekam. Hvala vam, hvala. Joj, kako si fest. Pusti jo pri miru. Dobar dan. Zdravljen. Kakšna lepa slika. A lahko narišete še mojo ženo? Seveda, lahko. Prvo moram končati to sliko, ki jo rišem sedaj. Prav, pravi, da moramo počakati. Bova počakala. Pozdravljeni. Ali ste vi končali svoje mirisanje? Še malo, še malo. Malo počakajmo. Gotovo je. Povabim vas vse na kavo. Gremo. Na kavo, gremo, na kavo, gremo. Gremo, hitro, hitro. Živa sem. Živa si. Oživela si. Živa sem. Res si živa. Pridi, greva se osest. Vesel sem, da si živa. In res si lepo, dekle. Hvala. Hvala ti.
To je roža in lepo diši. Hvala. Res lepo diši. Diši, ja. Ne, ne. Ne, pusti me. Kaj se bojiš? Ne se bar. Kaj je narobe? Kaj je s teboj? Ne moram. Ne, ne moram. Moram nazaj v sliko, moram. Čakaj, bodi ob meni. Nazaj moram. Usedi se že k meni. Premišljujem. Kaj razmišljaš? O tem. Živjo, moje ime je Mila. Jaz slišam, se smeji. Jokam, čutim, ljubim. Ti lahko loviš, ti lahko kričiš, a v mojem svetu ni zvuka, ni slabih besed. Sem samo jaz, jaz in jaz. Ne vem, kaj je. Kaj? Kaj je s tabo? Zelo sem žalosten. Moje dekle je odšlo. Ah, se ni važno. To je samo navadno dekle.